Opis naprave in reklama. Se vam je že kdaj zgodilo tole? To se vam je pripetilo le zato, ker niste razlikovali med opisom naprave in reklamo. Popravimo to napako. Imamo napravo. O tej napravi lahko tvorimo različna besedila. Pri opisu naprave povemo, čemu naprava služi, kateri in kakšni so sestavni deli in kakšna je njihova vloga. Glagoli pri opisu naprave so v sedanjiku, ima, ima, je, sedi in tako naprej. Ta sedanjik zaznamuje brezčasnost, saj je vedno tako. Dobro je, če v opisu dodamo pridevnike. Opis vsebuje jasna, natančna poimenovanja in zato enopomenske in strokovne izraze. In kot rečeno, pove, čemu posamezen del služi. Opis naprave je objektivno besedilo, saj predstavlja le dejstva. In je hkrati tudi neumetnostno besedilo. Snov zajema iz stvarnega sveta, dejstva so preverljiva in ima praktičen namen. Naprimer, opis naprave nam zelo prav pride, ko primerjamo dve podobni napravi. Zelo prav nam pride tudi, ko se prvič spoznavamo z napravo ali ko se naprava pokvari. In prav nam pride, ko se naprave želimo znebiti. Drugi del oglasa se že preveša v subjektivno besedilo ali celo umetnostno besedilo. In tako od objektivnega opisa naprave preko oglasa pridemo do reklame. Opis naprave lahko dopolnimo z realistično skico, ki ponazori besedilo. Reklama ne potrebuje nazorne skice. Reklama potrebuje čustva. Reklama nima namena objektivno opisovati naprave. Njen glavni namen je vplivati na naslovnika, da bo širša javnost spoznala, da naprava obstaja in da jo je vredno kupiti in uporabljati. Reklama zato napravo vrednoti. Pozitivno, seveda. In dodaja posebna mnenja. Zato je reklama subjektivno besedilo. A ne le to, reklama je lahko tudi malce umetnostno besedilo. Svojo izvirnostjo nam želi čim pogosteje in čim bolj ukrasti našo pozornost. No, ne ravno tale. In ne le z izvirnostjo. Dobre reklame želijo vplivati na naslovnika z različnimi strategijami. Naprimer z upadljivostjo. In ni dovolj le besedilo, pomembne so barve, slike, animacije, torej nebesedna sporočila. Na nas želi vplivati s pogostimi pojavitvami. Na plakatih, radiju, TV, spletu, časopisih, doma in na cesti. Povsod so z nami. Reklame vplivajo na nas tako, da nagovarjajo našo izjemnost, posebnost. In da nagovarjajo vrednote, ki so nam pomembne. Moč. Ekologija oziroma narava. Lepota. In vedno tudi zdravje, kakovost, tradicijo, ugodnost, napredek, pa tudi domačnost, harmonijo in predvsem srečo. Da se jih bolje zapomnimo, dodajo logotip, grafičen znak, ki ga hitro opazimo in prepoznamo. Besedilo pa oblikujejo v gesla.
Besedilo ni neposredno, naprimer kupite to. Sporoča nam posredno. Napisano je tako, da v nas vzbuja čustva, domišljijo in tako, da gre hitro v uho. Takim besednim zvezam rečemo geslo. Reklama pa ne reklamira le naprave, lahko vpliva tudi na naše vrednote in naše vedenje. Reklame so torej propagandna, pozivna besedila, ki skušajo vplivati na naša čustva, domišljijo, želje. In ker želijo vplivati, so vpadljiva in jih srečujemo vse povsod. Opis naprave pa le objektivno, natančno in nazorno prikazuje določeno napravo. Najdemo jih v enciklopedijah ali navodilih za uporabo. Dobro je, če jo v vsakdanjem življenju razlikujemo.